Pozdravljeni. Osnovnošolci in dijaki iz vzhodnega dela Slovenije so dočakali težko pričakovane zimske počitnice. Gorenjski, obalno-kraški, osrednjeslovenski in drugi šolarji pa bodo morali še malo počakati, in sicer do 25. februarja. Letošnje počitnice zagotovo ne bodo dolgočasne, saj je povsod dovolj snega za zimske radosti. Kepanje, postavljanje snežakov in gradov, sankanje in smučanje na sosednjem bregu. Kljub temu pa smo za vas zbrali nekaj organiziranih počitniških dejavnosti, predvsem brezplačnih oziroma takšnih, ki kar minimalno obremenijo denarnico. Začenjamo v Mariboru, kjer so v Domu ustvarjalnosti mladih Maribor pripravili pestro ponudbo brezplačnih ustvarjalnih delavnic. Udeleženci, starejši od 12 let, bodo lahko na modelarski delavnici izdelali svoje snežno vozilo, Pležuh, in ga tudi preizkusili na pohorskih strminah. Na šiviljski delavnici si bodo zašili svojo lutko ali medvedka. Lahko se bodo naučili igro kart, bridge in igrali druge namizne igre. Delavnice potekajo vsak dan od 12. do 16. ure. Mladi Mariborčani se bodo lahko v ledeni dvorani učili drsati, in sicer vsak dan od 8.30 do 10. ure. Cena 10-urnega tečaja drsanja znaša 25 evrov in vključuje topli napitek na drsališču. Drsalke si lahko izposodite za 5 evrov za vse dni. Vsak četrtek od 19. do 21. ure pa lahko drsate tudi brezplačno na zunanjem mestnem drsališču na Trgu Svobode. V kopališču Pristan so v času zimskih počitnic organizirali zabavno animacijo in vodne igre z žogo, in sicer med 10. in 12. uro. Vstopnina je 2 evra. Gremo v deželo kralja Matjaža na Koroško. V športni dvorani v Slovenj Gradcu lahko otroci uživajo v različnih igrah z žogo, v telovadnici v Podgorju se lahko preizkusijo tudi v športnem plezanju. Na smučišču Rimski Vrelec na Ravnah pa lahko brezplačno smučajo. V Velenju so pripravili športni zimski tabor, ki bo potekal vsak dan od 9. do 14. ure v Rdeči dvorani. Otroci bodo spoznavali in igrali namizni tenis, badminton, odbojko, tenis, streljanje in plavanje. Cena tabora je 15 evrov, ne vključuje malice. Plavanje v bazenu v Velenju od 12. do 13.30. ure pa stane 1 evro. V Mladinskem centru Celje vsak dan med 10. in 13. uro potekajo ustvarjalne zimske delavnice, ki jih izvajajo mladi prostovoljci. Dnevna udeležba je 1 evro. O prijavi gluhih otrok bodo poskrbeli za ustrezno pomoč. Vsak dan med 10. in 12. uro lahko mladi v dvorani Golovec brezplačno kegljajo, plavajo ali igrajo badminton. Drsajo lahko na mestnem drsališču, vse dejavnosti in izposoja loparjev je brezplačna.
Na Celjski koči lahko otroci do 14. leta smučajo za 4,5 evra, dijaki pa za 6 evrov. Dolenjski otroci pa lahko uživajo na smučišču Male Brusnice. Celodnevna vozovnica od 9. do 20. ure znaša 5 evrov. Dolenjski muzej v Novem mestu organizira grafično delavnico, delavnico izdelovanja cvetja iz skrep papirja in spoznavanje fosilov. Delavnice so primerne za osnovnošolce in stanejo 2,5 evra, za imetnike muzejske izkaznice pa so brezplačne. Mladinski kulturni klub v Murski Soboti je pripravil delavnico izdelovanja nakita, slikanja in tudi računalniško delavnico. V Izoli, kjer počitnice pričnejo v ponedeljek 25. februarja, Društvo prijateljev mladine Zvezdice vsak dan nudi varstvo, brezplačne ustvarjalne in kuharske delavnice ter delavnice računalniške animacije. Društvo prijateljev mladine Koper pa v torek 26. februarja organizira likovno delavnico. Pestro bo počitniško dogajanje na Jesenicah. V športni dvorani Podmežakle lahko otroci in mladostniki drsajo vse počitniške dni, tudi med vikendom, od 15. do 16.30. ure. Brezplačno je tudi kegljanje vsak dan med 12. in 13. uro. V ponedeljek in torek lahko mladi brezplačno smučajo na Španovem vrhu, ostale dni pa so celodnevne vozovnice na voljo po 7 evrov. V sredo organizirajo sankaški dan, v četrtek pa plavalni dan na bazenu Radovljica. Obvezne so prijave na 051-685-240 ali zsj.programi@afna.siol.net. V fitness centru Podmežakla pa lahko vsak dan neomejeno vadite le za 1 evro. Zavod za šport Kranj med zimskimi počitnicami pripravlja brezplačne animacije za obiskovalce bazena vsak dan od 10. do 12. ure. Pripravljajo tekmovanja z gusarskimi splavi, tek po plavajoči progi, skupinske in štafetne igre, vodno košarko, vaterpolo in vodno odbojko. V ljubljanskem živalskem vrtu so pripravili malce drugačne počitnice. Vsak dan od ponedeljka do petka bodo otroci spoznavali različne živali, njihove zimske kožuhe in sledi v snegu ter jih opazovali pri hranjenju, nato pa bodo izdelovali še različne izdelke. Vstop za osebe s posebnimi potrebami je 2 evra. V Pionirskem domu Ljubljana bo vsak dan od 7.30 do 16.30 potekalo organizirano zimsko počitniško varstvo. Za gluhe in naglušne otroke bodo zanimive ustvarjalne, filmske, gledališke in naravoslovne delavnice. Popoldanski čas pa bo namenjen igri na prostem. V Pionirski dom lahko pridete za 1, 2 ali več dni. Cena udeležbe je 11 evrov in vključuje zajtrk, kosilo in popoldansko malico.
Prijave sprejemajo na e-naslov tajnistvo@pionirski-dom.si. Če za svojega otroka res ne boste našli ničesar zanimivega, ostane še Televizija Slovenija, ki bo vsak dan v dopoldanskem času predvajala otroški program, ki bo podnaslovljen, žal pa ne tudi tolmačen. V ustanovah obljubljajo, da se bodo ustrezno pripravili na prihod gluhih otrok, vendar jih morate o tem pravočasno obvestiti. Društva gluhih in naglušnih po Sloveniji niso pripravila posebnega programa za otroke, so pa dobrodošli na sredinih družabnih srečanjih. Zagotovo se bo v društvu zanje našla kakšna barvica, pobarvanka, risanka ali knjiga v znakovnem jeziku. Otroci in starši, želimo vam vesele in brezskrbne zimske počitnice. Nasvidenje.